Gre za brezdomce. V Mariboru poznamo zavetišče za brezdomce Maribor in v naslednjih minutah bomo izvedeli, kaj počnejo, kakšna problematika je to za mesto Maribor. Tako da v družbi oddaje lepo pozdravljam direktorico Centra za socialno delo, gospo Bravc, in pa seveda vodjo zavetišča za brezdomce v Mariboru, gospo Košenina. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Za začetek, ker sem že nekako navrgla za naše gledalce vprašanje ali pa temo, kaj pravzaprav brezdomstvo v Mariboru, brezdomci kot tematika taka pomenijo? Kako se srečujete s tem problemom? Glede na to, da naš program Zavetišča za brezdomce deluje že nekaj let in beležimo vse skozi polno zasedenost našega programa, lahko vidimo, da je ta problematika aktualna in pereča. Vemo, da v Mariboru poleg našega zavetišča za brezdomce, ki deluje v okviru Centra za socialno delo, deluje še eno zavetišče, ki je v pristojnosti Karitasa. Naši dve zavetišči se odlično dopolnjujeta. Naš je bolj zaprtega tipa, se pravi, pri nas veljajo bolj konkretna pravila, ki jih tile naši uporabniki morajo upoštevati. Karitasu je pa bolj odprtega tipa, kjer je možno tudi samo prenočiti ali pa poskrbeti za higieno. Res je, zgodi se, da imamo tudi trenutke, ko ne moremo sprejeti nikogar v zavetišče, ker smo uporabili tudi dodatno ležišče. Glede na to današnjo tematiko bi pa kar začela v to smer. Pred dobrim 2 letoma pa pol, ko sem prišla na Center za socialno delo, sem seveda pregledala vse programe, kateri delujejo v okviru našega centra in kar takoj sem zaznala, da je obstoječo zavetišče za brezdomce na Ruški cesti, kaj se tiče prostorskih kapacitet in primernosti higienske, dejansko bilo zelo na slabem, nizkem nivoju. Takoj smo šli v aktivnost, v smer ozaveščanja lokalne skupnosti, da je potrebno v tej smeri nekaj narediti, da je potrebno najti boljše prostore, ustreznejše prostore, da bojo ti naši uporabniki v tem času, ko so pri nas nameščeni, dejansko deležni okolja, ki je človeku dostojno in da tudi ni zdravstveno oporečno, ker stari prostori so bili pozimi zelo vlažni, stene plesnive. In moram reči, da smo kar naleteli na prijazen odziv, tako v mestnem svetu, kot v občinski upravi in od lanskega junija, od moje prve pobude na mestnem svetu se bomo, tako smo se danes na sestanku dogovorili, z 1. decembrom letošnjega leta dokončno preselili v novo hišo. In kje bo Mislim, ta nova hiša, novi prostori? novi prostori na Šentilski ulici 7 Maribor. In tam bo živo, živahno, seveda pa bo živo in živahno že 16. oktobra, v ponedeljek, ko v okviru vsega tega skupaj novega zavetišča pripravljate en dobrodelni koncert. Gospa Košenina, o čem govorim, kje bo potekal in komu bo namenjen? Ja, res je, 16. oktobra ob 18. uri bomo v dvorani SNG Maribor realizirali dobrodelni koncert za naš program Zavetišča za brezdomce. In s tem programom želimo nagovoriti vse, ki se bodo odzvali, tako tudi nastopajoče, dijake srednjih šol, da smo z našim programom v mestu Maribor prisotni z dobrim namenom, s pozitivno mislijo, kot dobri sosedje, kot sosedje z veliko kvalitetami, kar se vsakodnevno v našem programu v bistvu izvaja v smeri načrtovanih aktivnosti. To pomeni od kulinaričnih do kreativnih, do miselnih, do povezovanja s srednjimi šolami, osnovnimi šolami, z dijaškimi domovi. In zaenkrat moram reči, da je odziv krasen.
naš koncert je zaenkrat presegel v bistvu vsa pričakovanja glede udeležbe. Samo še nekaj manj kot 10 kart je na voljo. Kaj pa pravite na to, da so se k sodelovanju pridružili torej študenti oziroma dijaki mariborskih srednjih šol? Kaj vam to pomeni? To pomeni, da v bistvu, da so mladi ljudje odprti za drugačnost, da je ta čut za solidarnost in za spodbudo in za ponuditi roko ranljivi osebi še kako prisotna tudi pri mladih, čeprav je zmotno mišljenje, da jih zanima še kaj druga kot računalnik ali pa zabava. Gospod Brodci, če vidimo, da so tukaj dijaki pristopili na pomoč, mene zanima, kako sicer lokalna skupnost sprejema brezdomce kot take. Kako gledamo na to? Glede na odziv, tudi ko smo iskali novo lokacijo, ne, smo med prvimi pristopili do sosedov in moram reči, da smo bili presenečeni z kako široko razprtimi rokami so nas so pričakali ta program in moram reči, da ima Maribor, koliko jaz vidim prebivalstvo, zelo močno razvit socialni čut in da je prisotno zavedanje, da je potrebno biti socialno s tem čutom, ker nikoli ne veš, kdaj se znajdeš sam v taki situaciji in je pomembno, da ti ljudje ne obrnejo hrbta. Kaj se tiče to, kar sem že prej rekla, najbolj se pozna tudi pri financiranju, ne? Ta program je zastavljen tako, da more vsaj 20% financiranja biti strani lokalne skupnosti. Zdaj tole v našem primeru je tega 43% je financirano strani lokalne skupnosti, 57% je pa strani Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve in enake možnosti. Seveda pa potem tudi nagovorimo še ostale manjše okoliške občine, ker seveda tudi iz njihovega okolja, vkolikor njihovi občani, da se kdorkoli od njih znajde v situaciji, da potrebuje streho nad glavo v zavetišču, tudi vkolikor imamo možnosti odprte kapacitete, je tudi to za njih na voljo prostor. Tako jaz, kot verjamem tudi naši gledalci, sedaj nimamo občutka, kakšno je življenje znotraj zavetišča brezdomcev. Ali so hvaležni za to pomoč, ali to spoštujejo, kakšne osebe so, na kakšen način gledajo recimo sedaj na to, na pripravo koncerta ali pa na selitve v nove prostore. Kakšno je vzdušje znotraj zavetišča? V aktualnih prostorih, glede na to, da smo kar utesnjeni, če si predstavljate, da je naš dnevni prostor oziroma jedilnica velik 13 kvadratnih metrov in da v tem prostoru 24 ljudi dnevno biva, ustvarja, se pogovarja, išče neke priložnosti za svoj napredek, bom rekla, da je vzdušje dobro. Seveda ob pogledu na nove prostore, na dan piknika, ki smo ga imeli sosedi, je bila vzhičenost in navdušenje na vrhuncu. In z veliko vnemo že zdaj vsi pripravljajo iz svojih omaric, zlagajo to, kar bodo prenesli v nove prostore. Veselijo se v bistvu, da bomo imeli vrt, ki ga zdaj nismo imeli, zdaj prostora za zadrževanje na prostem ni bilo. Zdaj imamo dvorišče in zagotovo bomo v našo sredino lahko povabili še več dijakov kot do zdaj, ko so lahko prišli 2-3, zdaj jih bo zagotovo lahko prišlo več in enako tudi prostovoljcev. Ves čas izvajanja programa sem se kot vodja trudila v bistvu privabiti bližnje, tako kot sem rekla, šole in sosede k aktivaciji z namenom, da spoznajo naš dan. Naš dan se začne kar zgodaj, torej o 6:30 zjutraj je vstajanje, ne glede na to, da nimajo nekih obveznosti za službo, ampak v vsakem primeru vstajanje, te osnovne jutranje rutine, skratka ob 9:00 se začnejo naše aktivnosti, ki so načrtovane, do kosila, ob 12:00 je kosilo. Tisti uporabnik je zadolžen za to, da je tisti dan dežuren, pomeni pripravlja 24 pogrinkov, za 24 tudi pospravi,
pomije posodo, pobriše, vloži nazaj v elemente, je treba vse ven pomiti, je treba vse ven pomesti, skratka, enako kot v vseh ostalih gospodinstvih funkcioniramo mi. Ve se tudi, kdo je zadolžen za perilo, da se zloži, da se opere. Skratka, ena velika družina. Ena velika družina 24. Kaj pa sosedi? Omenili ste piknik sosedi, so vas lepo sprejeli na novi lokaciji? Zelo dobro so nas prijeli in tudi zdaj pred nekaj dnevi sem jih ponovno obiskala z namenom povabila na koncert in so kar že vedoželjno spraševali, kdaj pa pridete, bomo imeli kostanje v piknik. Tako da se res veselimo, v bistvu so zelo srčni in odprti ljudje in mislim, da se nam nakazuje kar nekaj prostovoljcev, ki bodo z veseljem preživljali čas z našimi uporabniki. In vse to, kar smo mi poskušali v njih žgečkati in zbuditi, v bistvu te kvalitete, ki zagotovo v njih so, samo so mogoče na njih pozabili, da bomo v pomoči prostovoljcev v bistvu samo še lahko bolj inovativni, bolj kreativni in skratka bo naš dan dobil še večji smisel, kot ga je imel sedaj. Zagotovo je pa starost naših uporabnikov tista, ki je mogoče malo zaskrbljujoča. Naši uporabniki so pretežno starejši ljudje. Nekateri od njih v bistvu tudi želijo ostati pri nas in ne želijo zapuščati zavetišče z namenom, da bi šli v dom za stare. Mm-hmm. Medtem ko mlajše ljudi pa z načrtovanim, strokovnim delom spodbujamo, da se vrnejo na trg aktivnih prebivalcev. V lanskem letu je to uspelo 6, da so našli stanovanje na trgu ali ob pomoči stanovanjskega sklada. Letos so 3 z občasnimi zaposlitvami, priložnostnimi deli prešli v zaposlitev in kasneje so tudi naše zavetišče zapustili in se nekako postavili na svoje noge. K nam se vračajo, občasno pridejo, se pohvalijo in to je v bistvu vrednost, ki potem programu daje sporočilo, da je dobro zasnovan in hkrati vsem tistim, ki so, da je upanje in da se je vredno potruditi in nekako sprejeti vso pomoč, ki jo ponujamo. In takšne stvari so za vas zagotovo ena velika nagrada. Ja. Gospa direktorica, mogoče za konec, še kakšne spodbudne besede, želje vsem tistim, ki delajo v zavetišču za brezdomce in pa ne nazadnje brezdomcem samim? Ja. Zaposlenim lahko rečem samo ena velika hvala, ker delajo ne samo svoj poklic, ampak svoje življenjsko delo in vidim, da je to en tak zelo srčen kolektiv, ki živi z svojimi uporabniki, da res ni to sama ena gola zaposlitev, ampak da je to njihovo poslanstvo. Vesela sem tudi za vodjo, da je se odločila za to delovno mesto, ker dejansko je zelo izkušena strokovna delavka, ki je na centru že delala tudi na drugih področjih in lahko zelo dosti doprinese in to se zelo močno pozna. Kaj se pa tiče uporabnikov, jaz bi samo dala eno sporočilo, da ni to nič hudega, če se znajde človek v taki situaciji, ko more prositi, da pride tudi pod našo streho, našega zavetišča, ampak ima vsak pravico, da v neki življenjski situaciji, če se znajde na dnu, ker pred tem nismo, ni nihče od nas varen, da potem najde pri nas tisto energijo, voljo, da se ponovno aktivira in gre nazaj v družbo kot samostojna oseba. Moram reči, da sem kar vesela, ker se mi občasno tudi bivši naši uporabniki, tudi meni, oglasijo po telefonu ali pa tudi fizično, in na hitro z veseljem podelijo svojo zgodbo, kako zdaj živijo, kako so se opomogli, kako dejansko so samostojni in da vidim, da imajo lepe spomine na zavetišče, da jim je to nekaj pomenilo. Pa tako, kot je rekla že vodja, so en dober vzor tistim, ki so zdaj nameščeni v zavetišču, da vidijo, da se da, da lahko tudi z neko energijo, voljo v življenju nekaj spremeniš in greš na boljše.
Lepa hvala za obisk in seveda prijeten klepet, vse dobro in pa seveda lepe pozdrave vsem brezdomcem v zavetišče. Srečno. Hvala. Hvala. Kot ste slišali, še nekaj karte na voljo, zato tisti, ki se želite udeležiti dobrodelnega koncerta v veliki dvorani SNG Maribor v ponedeljek 16. oktobra ob 18. uri, pohitite in si zagotovite svojo vstopnico in seveda s tem, ko boste lepo in z užitkom preživeli tale ponedeljkov večer, tudi pomagali.